sad trku čakate, ja sam prvi, ja sam sicer varijetan, poznate to, da dvoje te stvari poznate, ne. To je knjiga Pogledi 200 let in so stare pa nove slike borovnice, zdaj če kdo tega ne pozna, lahko tukaj da si pogledate. Knjigo Tadeja Brateta Borovniški viadok, tudi poznate najbolj, ne. In pa tukaj da bi prosil, ne vem, roka, če smali. To sem sicer hotel pokazati, kaj bomo prišli, in pa lepo počasno. Skrbni čas, skrbni čas, skrbni čas, skrbni čas, skrbni čas, skrbni čas. No, pove, kar vidite tlele, kar še? Da sem že. Ja, zdaj lahko je probati nekak. Tako je še malo. Da imate količko pripravljeno. Se je malo vse zavitla. No, tole je kompletna trasa. Od Ljubljane do Trsta. Ne? Tako da se pravim, če si boste... najlepši hvala. Tukaj je zadeva izredno lepo narisana. Narisani so vsi najpomembnejši objekti, to se pravi od Ljubljane. Mosta čez Ljubljanco, Borovniškega viadukta, tukaj vidite. Franzdorfer viadukt, Hiršental viadukt, Škrbetov most in tako naprej. Do tamo dol ste videli izredno dolg viadukt v nabrežini pri Trstu. Ne, pa seveda potem sam Trst. Torej je Varovljeva upodobitev, sicer to je kopija. Ta zadeva je šla, mislim, da leta 2004 pri eni italijanski založbi. Če koga zanima, si lahko to knjigo kupi prek interneta. Naslov je pa Kraška železnica oziroma Karstbahn, v Trstu se jo naroči, stane pa okrog 30 evrov. Če želite pa original, mislim, da so še dve originalni knjigi iz tega časa v Sloveniji še vedno prodajati, cena pa mislim, da je okrog 1500 evrov po kosu. Tako da jaz sem jo sicer hvatil kupiti, ampak je človek povedal ceno, je pa pač nisem. Je pa pač nisem. Ne, je pa to ena taka pompozna zadeva. No, se, če si hoče kdo to kaj približi ogledati, lahko kar prestopte. Upam, da bomo gospodje lahko še malo držali. Kajšno sekundu, no, če pa ne, bi jo pa prav prividno zložil. Tako je. Lahko se raztrga, ne? To je težko. Je pa taka zanimiva zadeva. Če bi jo malo povečal za kakšno razstavo, da bi jih kar dolg zid. Zato bi to v enem kursu, hvala lepa. Dobro, gledam. Malo smo... Ja, ne, vsi smo začeli. Jaz bom samo predstavil našega današnjega predavatelja, Petra Bezga. Kot veste, verjetno, vsaj nekateri med vami veste, da je on sodeloval že pred leta 2007, ko se je ob 150-letnici Južne železnice tlele prenavljala čuvajnica in tudi dr. Tadej Brate je v sodelovanju s takratnim zgodovinskim društvom Borovnica pripravil oziroma izdal potem knjigo o Borovniškem viaduktu. Tako da Peter je takrat, mislim, da je opravil en velik del dela, kar se tiče zbiranja gradiva. On je tudi avtor vseh besedil, ki so na teh informacijskih panojih v tematskem parku. In ravno tako je, bom rekel, avtor besedila o Borovniškem viaduktu, ki se zdaj pripravlja za objavo na posebni spletni strani o Borovniškem viaduktu. Drugače pa se bo, če sem še kaj pozabil, se bo pa nadalje predstavil še sam. Veselite, ste se zbrali v takšnem številu, na kateri so že zboleli. Poskušali smo jim zagotoviti prenos preko Zooma, vendar je to, bom rekel, Zoom, ki je v lasti občine in je poslal geslo na občinski račun. Jaz sem zdaj šibo na občino,
vendar je tam neka težava z sprejemom mailov in do tega gesla ne morem, tako da je bomo predavanje snemano, za kar se zahvaljujem gospodu Igorju Trčku, tako da bo na nek način pol dosegljivo tudi v drugi obliki. Hvala. Peter. Hvala, Andrej. Jaz bi najprej gospod Andrej zahvalil za čuvajanco je najbolj zaslužen gospod Bogomir Koha tam nazadej. On je bil pobudnik akcije, inicijator in tako naprej, tako da tukaj je treba čestitke oziroma zasluge pripisati Bogotu. A nismo razjavili? Ja, malo sem delal, no. No ja, no, tako sem se rekel, nisem rekel, da si bil ta glava, rekel sem, da si se zadovoljal. Zdaj sam. Lepo, da si pa Bogota, pa tu zdravnega, no, pa on je bil šef, a veš, šefi imajo zmeri vse zasluge, ne? Tako da, ja. V glavnem, tudi pri tekstih je seveda gospod Roha sodeloval, tist, kar sem napisal, je seveda on strokovno recenziral. Moram reči, da popravke, ki jih je, oziroma pripombe, ki jih je dal, so bile zelo, zelo na mestu, ne? Tako da se mu na tem mestu zahvaljujem. Da ne bom predolg, sicer jaz sem nekoč učil in predaval, zdaj že dolg nisem, pa upam, da se ne bom preveč zatikal. Pa prejmo kar na prvo moje predavanje, sicer o južni železnici, Boroniškem viaduktu, tam nekje do začetka druge svetovne vojne. Kratek info, o čuvajnici 666 boste zdaj nekaj slišali v sklopu čuvajnic na južni železnici, več pa naslednji teden, ko bomo govorili tudi o tistem, kar je o tej južni železnici v občini Borovnica sploh še ostane. Tako da bi počas začel in sicer bi morda z enim primernim audio posnetkom. Novice v Ljubljani v soboto 30. avgusta 1856. Novičar iz avstrijskih krajev. Poslednji obok 20,5 sežnjev visokega in 280 sežnjev dolgega zidanega mosta za železnico v Borovnici, Franzdorf, temu, kakor pravijo New Yorki Park, je bil dodelan 18. dan tega meseca. No, to je tak kratek uvod, seveda se je pa vsa saga za južno železnico začela že velik prej. Vi ste že v prejšnjih predavanjih, ki jih je imel gospod Andrej Klement, seveda slišali marsikaj o političnem odzadju tega, o gospodarskih težavah, o bankirjih, o denarju, o družbah, ki so se ustanavljale. Tako da jaz pač o tem ne bom govoril, ampak se bom lotil izključno samo proge. No in seveda najpomembnejša zadeva, da se je proga Dunaj-Trst sploh začela, je zakon o gradnji 577 km dolge železniške proge, ki je bil na Dunaju sprejet 25. novembra 1837. Takrat so se iz Dunaja pa iz vseh seveda okoliških krajev na teren pognale trume, strokovnjakov, geologov, karkoli pa že, gradbenikov, da bi našli pravo traso oziroma pravo pot iz Dunaja do Trsta. No, in tako so se odločili nekako za 6 etap in sicer prva etapa iz Dunaj-Bir-Neustadt-Glopnica je delena od 1839 do 1842. Potem Mirtošla-Gradec je bila dokončana 1844. Gradec-Celje, tukaj pride seveda proga že na slovenska tla. Precej dolg odsek, drugi najdalj, 632 km. Je bil končan 1846. Vlak v Ljubljano je pa šel leta 1849. No in vmes se je pa delala še proga čez Semmering. Ker v prvi, tam, ko se je začela proga delati 1839, ni bilo znano oziroma ni bilo tehnologije, niti lokomotiv, ki bi zmogle prečkati prelaz Semmering. Takrat se v zgodbo vključi tudi Karel Giga, ki se svojim znanjem, ki ga je prinesel tudi iz Amerike, začne leta 1848 graditi
probo čez Severing in je uspešno dokončala 1854. To se pravi zelo, zelo blizu samega dokončanja proge. In pa zadnji odsek, seveda, za nas najpomembnejši odsek je odsek Ljubljana-Trst v dolžini 149-145 km, kjer se je gradil od maja 1950 do junija 1857. No, te trase so bile seveda izredno zanimive, ne, in meni je slučajno rato, da sem probil eno zelo, zelo staro traso iz leta 1841, ki je pa izredno zanimiva. In sicer zakaj? Vam bom pokazal, bom malo povečal. Samo da najdem Graz. Ja, tukaj je lepe. Tukaj le gre železniška proga mimo Maribora čez Ptuj. To se pravi, tokom gradnje so se zaradi morda geografskih razmer, zaradi političnih razmer, zaradi gospodarskih razmer odločili, da bodo seveda progo speljali čez Maribor. In pa še ena, za nas še bolj zanimiva zadeva, je pa tale trasa tukajle. Poglejte, tukajle je mesto Ljubljana, Laibach in proga iz Ljubljane je narisana čez Podlipo in se pri Logacu pride na Logaško planoto in se tukaj nekje pri Rakeku priključi današnji trasi. Ne. Se pravi, tudi tukaj se je seveda naredil voz, zaradi česa bomo videli malo kasneje, ampak se mi zdi, da je tale zemljevid izredno zanimiv. To je skrivenita se je kot je to? 1841. No, odločitev, če se ne motrem, je bila potem sprejeta 1849 je bila pa dokončna trasa sprejeta. No, čist kratko, še enkrat malo o cekih. Ta odsek Dunaj-Glutnitz je seveda ustavil Severing. Ne? Tukaj pa vidimo postajo na postajanju Dunaju. Vmes se je seveda pa tudi že, kot je že kolega Klemec v svojih predavanjih govoril, zamenil sistem financiranja, ne? Kaj je cesar ugotovil, da pa ni dobro, da podjetniki to gradijo. A je to na lokaciji današnje Dunajske južne železniške postaje? To pa še film ne poznam. Je pa taka zelo zanimiva, neka trikotna zadeva. Je bil pa ta odsek seveda od Dunaja do Globnica, bi rekel, gradbeno precej nezahteva. No, naslednja trasa od Mirčušlara, to se pravi na drugi strani Severinga do Graza, je bila tudi narejena relativno hitro v dveh letih. Večji ta pomembnejši objekt na tej progi je pa kamnita galerija v soteski reke Mure. Tako da tukaj nič posebnega. No, seveda, za nas je bistvenega pomena tisti del, ko pride proga seveda na slovensko ozemlje. No, in to se je zgodilo pri gradnji odseka med Gradcem in Celjem. Načrtovana je bila, se pravi, preko Ptuja, kot smo že rekli, potem pa slednja. Menda je bila za gradnjo tudi primernejša, ampak pustimo zadnji morda še kakšne politične zadeve. Ne. Najpomembnejši objekt na tem odseku je bil pesniški viadukt. Tega viadukta danes ni več. Ne? In sicer je bilo potrebno zaradi izredno slabe gradnje, ker je bilo treba zasuti. In to se je zgodilo že tam v letih 1860, so začeli ta viadukt počasi zasipavati. Tako da je donosto železniški zasip. Ne bi se pa seveda tudi zraven delal nov most.
Drug tak izredno, izredno zanimiv objekt je pa, je pa v Mariboru bil, ne? In sicer to je leseni most tipa Hov, ne? Ki so ga zgradili čez reko Dravo, kasneje so ga podrli oziroma razstavili in zamenjali, zamenjali z, z železnim. No, kaj je še pomembno? Tukaj je Karel Bega 1. novembra 1845 sedel na mašino, ne? In se je pripeljal in se je pripeljal iz Graca do Pesnice. Ne? In to je bila seveda prva lokomotiva na slovenskih tleh. Ne? Zdaj, to je bila čist preprosta lokomotiva za tiste čase. Jaz mislim, da vam je gospod Šmon, ki je predlagal o, o lokomotivah, tudi razložil, tudi prej znamo in o tem ne vem, kaj dosti. Ne? So se pa takrat te, ime, te lokomotive imenovale po mestih, po tam, kjer so vozile, recimo Laibach, te je bila v ocean in podobno. Ne? No, proga, proga seveda v Celje pride junija oziroma otvoritelj 1846, precej slavnostna zadeva. Jaz tukaj nisem hotel kaj dosti pisati, ker je razstava v tej progi je ravno kar na Borovniški železniški postaji, pa če koga to malo bolj zanima, si lahko tam, tam te stvari malo bolj, malo bolj predem. No, naslednji odsek iz Celja proti Ljubljani je bil tudi seveda izredno zahteven. Imel je tudi še eno varianto in sicer mislim, da skozi Tuhinjsko dolino, vendar so se pa zaradi samega gospodarskega, same gospodarske pomembnosti Zasavja, se pravi za rudniki z lesom, ne, odločil, da progo iz Celja po dolini reke Savinje spelje do Zidanega mosta in potem po dolini reke Save speljejo seveda, seveda do, do Ljubljane. Tukaj je bilo treba narediti kar precej tunelov, treba je bilo narediti nekaj mostov. Podoben most kot v Mariboru tipa Hov so zgradili tudi, tudi v Litiji. Ne? No in seveda 16. septembra 1849 cesarski odposlanec pride v Ljubljano in s tem je seveda, seveda proga tudi, tudi odprta. No, tukaj le vidite, tukaj le fotografija, tukaj le fotografija mosta v Zidanem mostu, to je pa grafika Ljubljanske železniške postaje. No, to, to bi bil en tak, aha, pozabili smo se na Semmering, jasna stvar, ne. No, ko se, je, ko se je Karel Bega, ko se je Karel Bega vrnil iz Amerike, z znanjem je vse seveda lotil, vse seveda lotil tudi Semmeringa. No in nalogo je uspešno končal. Takrat so zgradili tudi ta viadukt imenovan Kalterine, ki je izredno pomemben za prečkanje, za prečkanje Semmeringa in pa seveda je tudi najvišji, najvišji objekt na progi Dunaj-Trst. Tukaj lahko lepo vidimo, da je tudi viadukt Kalterine izredno podoben borovniškemu viaduktu. Ne? To je pa zato, ker je Bega se je, je bil izredno bil zagovornik kamenja kot, oziroma kamnitih blokov kot gradbenega materiala, bil je zagovornik opeke, ne, tudi nekaj tudi, nekaj tudi lesa in pa zgradoval se je nekako tudi po rimskih teh akveduktih, ne, tako da so praktično vsi tili stari viadukti, ki so bili narejeni približno seveda nekje v enaki, enaki arhitekturi. Kaj je še recimo izredno zanimivo pri tem, kar je Bega, kar je Bega se naučil v Ameriki, oziroma je to znanje prinesel tudi v, v domovino, ne? In to je 11-promilski naklon proge. Ne? To je največji možni naklon, ki ga seveda železnica še nekako zmore. Ne? Okay, takrat zmore. Takrat, ja. Takrat, ja. Z, z gradno čez Semmering je to nekako, nekako se začela, ne? No, tukaj, če si ogledate, kako je v njej, eno tole gradbišče tukaj, boste kasneje na fotografijah iz Borovnice pri Borovniškem viaduktu videli, da je bilo izredno podobno. No in pa naprej, seveda za nas najpomembnejša
Pa mama ne pravičuje napiše. Ja. Ne boje. No, seveda, rekli smo, da je Ljubljano, železnica prišla v Ljubljano leta 1849 in seveda, tako je bilo vprašanje, kdaj bomo pa začeli delati naprej proti Trstu. Seveda, tudi že prej so bile razprave oziroma iskale so se variante, kako prideti iz Ljubljane preko, seveda, na Vlaško plovnico naprej čez Kras do morja ali pa iti morda kako okrog, ne, in seveda tukaj bo treba marsikaj upoštevati. Od terena, cene gradnje, vremenskih pogojev in tako naprej. Ne, in zato so že leta 1849 je Iliriše Zblad, to je pač takratni časopis, objavil razpravo o smereh gradnje. Ne. In sicer predlagano je bilo več variant, in sicer ena varianta, ta je bila čista ena prvih, ne, je celota, da gre proga mimo Ljubljane. Ne, da gre proga mimo Ljubljane, Medvode, Škofja Loka, po Poljanski dolini in potem ta trasa znana, se pravi dolina Idrice, Nova Gorica in pa Trst. Ne. Naj bi proti tej varianti, naj bi v Ljubljančani oziroma premožni in pomembni prebivalci Ljubljane zbrali 1 milijon dinarjev in jih dali v cesarsko blagajno samo zato, da bi železnica lahko prišla v Ljubljano. Zdaj, se je to res zgodilo, ali se to ni zgodilo, jaz pač ne vem, nisem videl nobenega tega blagajniškega prejemka, bi bilo tam kaj nakazal. No, ampak uglavnem, ta 1 milijon dinarjev je, če računamo, da je bila nekako cena gradnje viadukta 2 milijona, ne? Pa kaj so s tistem naredili, ne, bo to seveda za tiste čase ogromno denarja. No in zato se je potem pojavila tako imenovana Soška proga, ki pa gre od Ljubljane do Medvod in potem Škofjo Loko, Poljanska dolina, Idrica, Gorica, Trst. Ne. Bila je celo varianta, da se železnico zgradi skozi Iški Vintgar proti Postojni, ne. Še morda bolj zanimiva varianta je ta zadnja, ki piše, da je gre skozi Kraške jame. Ne, to ne bi se začeli tam na Trpolipi nekje in šli potem gor. Ne. No in pa seveda Kraška varianta od Ljubljana do Vrhnike, prek Podlipa, Lozaca, ne, ne, pa naj bi menda celo obstajala tudi variante od Podlipe proti Poljanski ljudi. Ne, se pravi, teh variant izgradne proge je bilo ogromen, kot pa vidite tukaj, ne, ne vidite predloga proge čez Bari. Ne. Kar da je mislim, da v začetku o tem sploh niso mislili. Ne. Nihče ni pomislil, da bi progo delal čez Smučarje. No, preobrat je pa nastal, ko je Karel Gega po naročilu barona Kibeka odredil, da se preuči kraška varianta, ne? In leta 1949 je tudi padla odločitev, da progo speljejo čez Ljubljansko barje. Ne? Ta varianta naj bi bila seveda krajša in pa cenejša, ne? In sicer skupni stroški soške proge naj bi bili skoraj na 26 milijonov dinarjev, stroški kraške proge pa nekje dobrih 16 milijonov dinarjev. No, izbrali so seveda cenejšo varianto, ne. Delal naj bi tudi hitreje kot čez soško smer, ne, kasneje pa se je izkazalo seveda, da so se pa tukaj fej zmutili. Ne? No, cesar Franc Jožef je decembra 1949 potrdil potek proge, ne? In gradnja se je lahko začela. Ne? Razdeljena je bila na več odsekov, no in za nas je najbolj zanimiv seveda tale odsek Žalostna gora Logatec, kjer je tudi Borovnica, kjer stoji Borovniški viadukt. Ne? Samo progo so pa, kot veste, 27. julija
1857, ko se je v Trst pripeljal cesar in s tem je bila seveda tudi proga uradno odprta in zaključena gradnja južne železnice. No, če se zdaj vrnemo seveda nazaj na Borovnico, ne, pa nas verjetno morda tudi zanima, kako so prišli čez Barje. Prav od notranjih Goric do Preselja je slaba 2,5 km, ne, in tukaj je bilo treba narediti železniški nasip. Ne. Začel so nasipati v notranjih Goricah in do Preselja se je odprl v ta namen tudi kamnolom. Nasipal se je, ne, in seveda mogli so skopati zaradi vode tudi kanale za odvodnjavanje. Zdaj malo povečal, da boste boljši videli. Žal je ta slika slaba in nisem mogel prebrati in prevesti, kaj tu piše. Ne. Ne. Ampak tukaj vidimo preseh Ljubljanskega barja od notranjih goric do Preselja. Tole je struga Ljubljanice. Ne. Tukaj vidimo plasti, kako gredo. Ne. Tukaj rdeče. So pa kanali, ki jih je bilo treba skopati, da je voda, ki jo je nasipni material pritisnil dol, počasi iztekala. Ne? No, tako da so samo barje so zasipali do 1854, ne? Vmes se je zgodilo pa še, so se zgodila še velika pogrezanja, ki so se ustavila šele čez kakšno 2-3 leta. Ne? In tudi danes, ko se pelete iz Preselja z vlakom proti notranjim Goricam, pogledajte ven in boste videli, da je na vrhu ni črna barjanska zemlja, ampak je siva. Ne? In to je tista zemlja, ki jo je nasip polinil ven. Ne? Tako da potreboval so pa po nekaterih podatkih 200 tisoč kubikov materijala, kar je seveda kar dobra. No, seveda, potem pridemo pa v Borovnico, ki nas najbolj zanima. Ne. V tistem času je Borovnica štela, ne bo reči, kar nekje 50 hiš. Ne. Zdaj, kako so sprejeli delavce in graditelje, ni znano, če pa upoštevamo, da so bili Borovničani pridni cesarski podložniki, se verjetno niso kaj dosti upirali. Ne. No, tukaj je tudi ena stvar, ki jo zaenkrat še nisem vzel, oziroma treba še raziskati. In sicer, če gledamo, da je bilo 1849 sprejeta ta trasa, ne, in pa potem 1850 se je pa že začel delati, se pravi, to je izredno, izredno kratek čas. Ne. In lahko si predstavljamo, da je v tem času tlele mrgolel geodetov, ki so merili, se pravi, kje bo šla proga, se pravi, treba je bilo urediti zemljiško-lastniške odnose in tako naprej. Zdaj pa trenutno pa ne vem, ali je bilo to seveda od lastnikov kupljeno, ali je bilo zaplenjeno v imenu cesarja, tega pa ne bi vedel. No, mogoče, če bo ti kaj veš okoli tega. Ne bi vedel, sam vem, da zdaj tega ne bi mogel narediti. No, kakorkoli, ne. Borovnica sama je bila v tistem času gručasta vas, kar pomeni, da so hiše nekako na kupu brez nekega ustaljenega reda, ne. Imajo glavno prometnico, seveda cerkev, ne, in pa seveda nazven pa gospodarska poslopja. Zdaj, kakšno je bilo prebivalstvo? Seveda v tistih časih pretežno kmečko, ne, v Borovnico. Ne vem, zakaj bi kdo prišel, ker je bila na robu Ljubljanskega barja in se tle kaj dosti seveda ni dogajal. Bila je seveda pretežno samo skrba, ker so bili večeljno kmetje. Verjetno je bila tudi kakšna trgovina, gostilna, siguren je bil kakšen kolar, obratovali so že žage, ne, in tako naprej. No, to je vidimo, da 1823 je bilo skupaj na Prušnici in Borovnišnici je najžak, do druge svetovne pa 21 žak in 4 mini. Kar bi vam prvi pokazal, je pa tole. Ena taka zanimiva stvar in sicer tole je Borovnica, kataster. Sedaj malo.
tole stran. Tako, to je kataster, koronice iz 1823. Franciskejski kataster, ne. In tukaj ne vidimo, ne, tako je borovnišca tale, rdeča črta je pa katastrska meja, da se ne boste spraševali, zakaj je to. Ne. In tukaj vidite, tole je hrib planina. Vidite, da na desni strani, se pravi tam, kjer stanujem jaz, pod gora, kjer proti bregu, ni nič. Ne. No, zanimivost. Tukaj lejte, je farna cerkum. No, zdaj bomo pa počas tole postavili v današnjo situacijo. Lejte. In farna cerkum je zdaj, vidite, temne. Ne? To je zato, ker je ta kataster 1823. V Borovnici so pa 1828 zgradili novo cerkev Svete Marjete, ki jo imamo še danes. Zato je ta zadeva ta. No, če še malo pogledamo, kako je bilo včasih, pogledajte, tukaj le ni nikjer Paplerjeve ulice. Ne? Ne, vidite, Paplerjeva ulica gre tukaj le, ne? Če vam vrnem nazaj na kataster, ne? Seveda Paplerjeve ulice ni. Ne? Tole, kar vidite, tukaj je Zalarjeva cerkev. Tisto tam je rimska pol, ne? Rimska je pa tale. Ne? Rimska je tale, tole je cesta proti Ljubljani. Naprej, ne? Zdaj, če to malo pomanjšam, ne? Pa zdaj, če bi dal današnjo situacijo, je to takole nekako, lejte. Cesta proti Ljubljani je tam narisana za rumeno, ne? Ne? Tukaj gre pa, se pravi, tlele, ne? Tlele gor pa, ja, nekaj. No, mogoče zanimljivo, Borovnica se takrat imenuje Franzdorf. No, če koga zanimajo, morda zgolj kot zanimivost, imeli smo Dražca, ne? Potem smo imeli Nižuc, pa Sabočevo, ne? No, tukaj smo imeli, sam da se to predstavo. Tukaj imamo, lejte, Pokajiše, ne? Imamo predstava, Lašče, Ohaniza, ne? No in pa tukaj imamo Brezovca. Ne? To je na tej strani, mogoče še imamo tu Zaverš, pa seveda tukaj le laze neki moči najde na naprej imamo pa Franzdorf, potem imamo pa takole Lasje, tukaj vidimo, da ne govorimo o dolu, tukaj se o dolu ne govori, ne? Laze, ne? No, vedete, Dule. Kje so pa tukaj Dule, ne? In to je seveda čist druga varianta. Se pravi, dol se potem predstavlja sem, ne, to je tam tem okrog tehničke tam izvaja. Pa tržence ga. Bistra. Peter. Prosim. Tržence za Cahnenega. A je? Je. Prebelem, še vidim. Tlele je pa Frutenthal, je pa Bistra. Je. Oprostite, da sem levit je dostopen? Ja, to je dostopno, če hočete link vam ga bom dal. Sej, jel, bomo PowerPoint noter. Tako, ja. Tako da, meni se je zdaj to izredno tako zanimiv. Videli boste, da so gore številčene hiše. To so verjetno zaporedni številki vpisa hiš v katastru. Sam vidite pa tudi, da so že neki kanali skupani na gore. Ja. Tudi možem, da so kaj osušljali, nekaj povem, sicer 1823 najboljš ne, ali pa kaj je. Ja, začelo se je osušljanje že 1780. No, glavno, meni se je zdela ta primerjava, kako je bilo nekoč, ne se pravi. Pa kaj je, ki se mi ga pri nekaj na Baravniški. Čar ti bom plenučil. Povečim to. Jaz pa zdaj videl, da bi videl stavljati.
Ja. Brauniši... Se je podoben. Ja, podoben. Brauniški vok. Brauniški vok, ja, kako koli, ne. No je pa zanimiv, ne, recimo se domačini, kar poznate, lejte, tle so plahute, ne. Ja, si. Ne, na plahuta, ne. Ja. Se pravi, ta del od Zalarjeve dom. Dobro, pejmo naprej, da ne bomo predobri, no. In gremo seveda na gradnjo viadukta, rekli smo 1840 se zadeva potrti. No in seveda, tako je bilo treba narediti načrte. Ne? Arhitekti so verjetno risali, geometri so merili, geologi so preučevali verjetno tla in tako naprej. Ne? No in tako je nastal tudi načrt Brauniškega viadukta. Ne? Tukaj le vidite sliko tega objekta, kako ne bi izgledal. Ne? Tukaj je pa slika tega viadukta, ki so ga objavile po otvoritvi Blajvajseve novice. Ne, da se boste seveda vprašali, zakaj sem vam dal dve sliki enatega mosta. Ne? Enostavno zato, ker na prvem je narisanih 25 stebrov, na spodnjem že zgrajenih je bilo pa 24. Ne? To se pravi, kam se je še en steber zgubil, lahko špekuliramo. Ne? Pa dajmo reči, da mogoče zaradi kakšnih bolj natančnih geodetskih izmer, ne, ali so pa mogoče viadukt predstavili Mardelsem ali pa Mardelke, kakorkoli. No in sicer je preveč narisan na tej strani, se pravi proti stari postavi. No tukaj, na tej slikih je pa 24, koliko jih mora biti. No, če gremo še mal naprej, k temu načrtu. Slika je seveda povečava iz onega, kar ste videli prej. Izredno zanimivo, ker tukaj ne priše Friedenthal, se pravi Bistra, april 1850. Ne, in tukaj je podpisan tudi Karel Giga. Ne, to se pravi, Karel Giga je hodil po teh krajih. Ne, in je, dajmo reči, morda tudi autoriziral načrt ali kaj podobnega, to je pa žal ne vem. No, če se spravimo zdaj na sam viadukt, viadukt so gradili od leta 1850 do 1856, je v dolžini 561 metrov in v najvišji njemi je 38 metrov. Obsegel je 24 stebrov, v dvoetažnih, od tega 25 obok zgoraj, 22 spodaj. Zabitih je bilo 4000 hrastovih pilotov, okrog 31600 obdelanih kamenitih blokov, 31000 kubikov lognjenca, okrog 5 milijonov opek. Gradnja ne bi koštala približno 2 milijona goldinarjev in pa vodja gradnje je bil nadinženjer Arkadij, kar je bil tudi ime njegovega gradbenega podjetja, ki je gradilo na odseku Žalostna gora Robatec, oziroma Traubert Leč v originalu. Zdaj, mogoče zanimivosti še malo neki mer. Steber sam je širok 14 metrov in pol, malo več, ne? Visok 38 metrov, čist na vrh vozni del je širok 8 metrov, skoraj 8,9 metrov. Med samimi stebri je bilo malo več kot 15 metrov razlike v spodnji etaži in tu je tudi obseg spodnjega oboka, ker so se pa stebri ožali, bil pa seveda zgornji obok bolj, se pravi večji in je obsegel 16,7 metra. Ne? Tukaj so narejene luknje za odvod vode, se pravi meteoritnih voda. Zdaj, premjer ene, mislim, da je bila pa teh luknje, pa mislim, da je okrog 2 metra, tako da je človek lahko stal noter, bova tle nekje smutno. Ja, tam nekje, ja, so to pravzaprav pravijo gradbe neke razbremenilne odprtine. Ker tam pa je nekih groznih sila, ne? Ja. Pa tudi, kot si rekel, za vodo, ja.
Ne, ja, tisto po načrtu, ki smo ga videli takrat v železniškem muzeju, so tukaj noter narisane, prav v te odprtine so narisane pač ja. Cibi ali pa kitarje, se pravi, da je to, ja, za vodo, ja. Da se je to, da se je to odmudnjavalo. V glavnem, se pravi, viadukt je bil zidan 6 let, ne? In sicer kako? Ne? Najprej bo seveda viadukt so delali hkrati od smeri proti Ljubljani do smeri proti Trstu. To se pravi, viadukt je rasel iz tal hkrati. Ne? In zato so mogli seveda nabrati dovolj pilotov, ne? Zabijali so jih seveda verjetno na kakšen način, da so kamen dvigali, ali pa kakšen želesi so potem to zabijali. Ja, bo, ja obstajajo, temu so rekli, polni, ja, tako, ja. In je bila lito železna bula z ročaji, ne, to so nataknili, v bistvu so na vrh pilota je bila nekakšna štanga, tisti oven je imel lukno in pa so možakali to dvigali in počas spuščali. Pa zabila, ne? To se da še videti, nekaj jih je še ohranjenih, ja. Ja. No, same kamnite bloke so sekali v bližnjih kamnolomih od Podpeči, Preserja, v okolici Borovnice nad Sabačevom je še, tam, ko se gre proti Rakitam, je še nekaj ohranjenih teh, če kdo, je pa zelo strmotan. Se bo videli, je tudi še nekaj blokov izsekanih, leži pa so malo poškodovani, recimo odbiti in tako naprej, se pravi, tiste so pustili tam. Seveda je bilo pa treba iz teh kamnolomov te velike kose pripeljati. Ne? In tukaj so v veliki meri sodelovali domačini s svojimi volovskimi upregami, ne? In na razpolago so dobili verjetno, oziroma skoraj da verjetno, takele vozove za prevoz kamnitih blokov. Tole je iz knjige Janka Samce. Janko Samca je priznani slovenski modelar, ki dela samo kmečke vozove oziroma replike. Ne? No in sicer blok so spravili na voz tako, da so najprej kamen dali na dva valja, ne? Potem so voz zanesli čez kamen, ne? Ne? Potem so napeli verigo in jo pajsali gor, tukaj le, ne? Je pa še ena matica in če gledate, sicer tukaj nimam slike oziroma je doma nisem najdel. Če boste gledali kakšne bloke, ki so še ohranjeni, ne, boste videli, da ima na sred tudi eno lukno. Ne. To je ravno zato, da se je zadeva zapela, ne, se je privila ketna glegorti, šala matica pa dol in to je potem šlo. Štiri pare volov je bilo potrebno, da se je to seveda iz kamnolomov pripeljalo do Borovnice. No in zanimivost je, da so prevozniki domačini dobili denar na roke. Ne? Ko je kmet domačin pripeljal blok, mu je delovodja takoj izplačal. Ne? Zdaj, za potrebe opečnatih obokov je bila zgrajena cegenca. Ne? Se pravi, opekarna, ne? Kjer se je žgala opeka, ne? Vse to je bilo treba seveda tudi nositi. Ne? Ne? Nosile so tudi ženske in otroci. Ne? Ker treba je vedeti, Borovnica je bila do prihoda južne železnice najverjetneje silno revna fara. Ne? Seveda s prihodom železnice se je pa dal zaslužiti. Ne? In takrat so tudi kmetije zanemarjali, samo da so vozili, da so dobili denar, da so potem lahko kupali recimo obleke ali kaj podobnega, kar si prej niso mogli pokušati. No, ko so te bloke pripeljali, jih je bilo treba seveda dvigati na gradbišče in pa ustrezno povezati. Ne? No in povezovali so jih s takimi le kovinskimi sponami, ne? Bom povečal, da boste boljši videli. Tako je kovinska spona, tole je fotografirano na ostankih viadukta Pako. Ne?
v vsakem bloku, je bila narejena, luknja. Tako da, to je pa iz paškega, iz viadukta Brek oziroma paškega mostu, kjer vidimo te povezave narejene. Tukaj noter je bila narejena luknja, spona je šla čez in je bila zalita svincem, tako da je to držala skupaj. Nimam podatka, če so na ta način morda povezovali tudi vrste med sabo, tega podatka prijemo. Zgleda, da je bilo to dovolj, da je sama teža, dovolj, držala. Če sem predlh, bom probal piči hitreje. No, tukaj je še ena, seveda zanimivost, kjer se sprašujemo, kako so pa zdaj vse te dvotonske bloke spravili seveda na višino. Ne? In sicer tukaj je detalj iz načrta viadukta, vedete, detalj je Liftung in tukaj je, vidite, zelo slaba slika je že. Spet bi mogel iti v arhiv, pa to malo bolj, sam žal, ni bilo cajta. Ne. Tukaj da vidite sistem škripca, ne, ki je narejen seveda tako na prenosi, da se je to, lahko vrtel. In ob, tukaj da se zelo slabo vidi, tukaj da je stebr, ne, in ob stebru so, seveda to dvigani. No, spodje so verjetno parmezan z nekimi verigami in tako naprej. No, tukaj le, morda še kot zanimivost, stebri viadukta niso bili čisto kvadratni, ampak so bili narejeni, malo konus, in sicer tako, da so proti Barju so bili oži, proti Borovnici so bili pa malo širši. Ne? To, se vidi, nekako tukaj le, vidite te konuse. Ne? No in pa tukaj le, se potem tudi vidi, kako je bilo nekako pilotirano, pa potem že v celi vrsti zloženi, bloki, kamni, nasuto in pa potem, nadaljevanje, samega stavlja. No, nekako toliko o sami, še beseda o opekah. Verjetno ste slišali, da so, delali opeke v konus. Ne? In sicer zaradi tega, da so lahko sezidali obok. Ne? Če greste pogledat ostanek oboka, ki je še, ne, boste videli, da ni vsaka opeka konusna. Ampak je konusna opeka, potem je malo navadnih, pa spet konusna in tako naprej, da se je to lepo, išlo. Še lepše pa to vidite na Jelenskem viaduktu. Tam če gledamoš 12 stavčnih delovcev. Na celi trasi. Na celi trasi. Na celi trasi, ja. A se pravi, ja. Od Žalostne gore do Žalostne gore Ljubatec. Ljubljana. Aj, Ljubljana. Zdaj, tukaj sem se odločil, zakaj za celo številko, in sicer zato, ker se je število delavcev po odsekih se je prilagajalo. Ne? Ne? Tako nekje, zasledal sem podatek, da, je v Borovnici delalo od 3 do 6 tisoč delavcev. Ne? Sploh recimo leta 55, ko je pa izbruhala kolera, ne? Takrat jih je pa precej tudi odšlo. Ne? In to je bil tudi manko, ki so ga nadomeščali od ene strani in druge. Tako da, ja, to je bila cela velika logistika. Ne? Največ je bilo seveda Slovencev, Istrijanov, Hrvatov, Furlanov. Ne? Bili so zidari, tesari, mineri. Ampak to je idejno. Trenutek, če dovoljš. Stanovali so pa v barakah na vazah in te barake vidite tukaj. Zato je tukaj viadukt, ki je še tak. Se pravi, Jelenski viadukt, zakaj? Ker se vidijo v odzadju, se vidijo barake, v katerih so ti delavci, seveda stanovali. Treba je vedeti, da taka velika količina ljudi potrebuje seveda oskrbo, potrebuje tudi neke higijene. Ne? In to je bilo v tistih časih izredno, težko zagotavljati. Kuhinja leži... Kuženca se reče zaradi tega, ker so tja notmetali menda kužne povoje, pa ne kaj še vse. Ne? Potem je tržnica zaradi tega, ker je bila tam tržnica za seveda sadje zelenjav ali pa, še kaj drugega. Kuhinja za delavca naj bi bila menda v Majerjevi hiši, na dolu. Ne? No je pa še en izredno pomembno podatek. Ja. In pa še en zelo pomemben podatek seveda je tudi ta, da se je potem
da gradbišče napelje v vodovod. Ne? To se pravi, higijenske razmere bo treba izboljšati, oskrba z vodo se je izboljšala. Ne? Ne? In tole je seveda, dajmo reči, prvi vodovod v tej bolniški kotlini. Naslednji, malo večji vodovod je bil pa narejen iz Malenc do stare postaje, seveda namenjen za oskrbi parnih lokomotiv in od tam se je pa seveda naprej vsa ta vodovodna infrastruktura širila po vasi. No, kot zanimivost, maša je tudi potekala in sicer v italijanskem jeziku. Ne, kot sem rekel, oskrba je bila izredno zahtevna. No, tukaj le pa morda vidite, ne, kako je to vse potem ležalo. Ne. Drugače pa to je oktober 56 je pa slika. No, gremo naprej še mal na gradnjo. Torej se skupaj izdela, bom jaz tole povečal. No, tole je odlična fotografija seveda gradnje Borovniškega viadukta. In sicer tukaj vidimo, da je viadukt narejen že do prve faze narejen, raste druga etaža. In tukaj da vidimo, da so v telem obdobju približno prišli nekje do tega, da se začnejo razvidati oboki. Pogledate velikost. Tukaj vidite recimo neko trepno oziroma neko leseno načino, po kateri so delavci lahko prišli seveda tudi do obokov spodaj. Verjetno je, da se takrat, ko se je naredila že druga etaža oziroma delala druga etaža, da so se morda, to je špekulacija, ni 100% sigurno, da se je gradben material pripeljal tudi že v višini prve etaže. Ne? Dajmo reči, obstaja verjetnost. Ne? No in pa zanimive so še tam, vidite, tele hišice pa tele kroge oziroma škripčevje, ne? za dvig kamnitih blokov. Še malo mogoče, ko smo že na tem, ker tej fotografiji bomo zdaj videli precej, tole je september 1855. Vse te stare fotografije, ki jih boste videli, je fotografiral avstrijski fotograf Johann Bosch. Ne? In sicer je probo fotografiral tam med leti 55 pa tja, v 57 in to je, kar boste videli, se verjetno tudi ene prvih fotografij, ki so bile posnete na Kranjskem. Ne? Če računamo, da je izum fotografije tam nekje v 1840, vrej Matjaš, ti kaj več. Tle nekje imamo, ne? Recimo. Ne? Te fotografije, ki boste videli, so iz dveh serij in sicer tele, ki so ovalne, so iz posebne mape, ki so jo Kajzerju izročali takrat, ko se je pelil z vlakom v Postojnsko jamo. Ne? Pelil naj bi se novembra 56, no pa mislim, da je šel pol marca 57. Tako nekako. Ne? No in pa druga serija fotografij je pa shranjena v Borovnici. Dobili smo jo, mislim, da je na Bogo v 60 let pa celo mi razstavili. Ja, mislim, da je. Pokojni prometnik iz Preselja mi je tisto mapo dal. No, tako je. Ne vem, kako se... Tako da ti originali so varno spravljeni v Borovnici. To je... Izredna redkost. No, to je mapa, ki jo je po vsej verjetnosti dobil Gale kot takrat nek politik in premožneš in proga je šla skozi njegove gozdove in je bil po vsej verjetnosti na vlaku in ko so talali te mape, jo je tudi najbrž on dobil, zato ker mapa izvira iz Bistre. Tako da ja, no ta Johann Bosch je, si pravim, prva te fotografije ne bi dal Kajzerju, ona druga je pa, so pa še drugi viadukti, so pa verjetno narejeni kasneje, ker so že celi viadukti, pa tudi ljudje so gor. Ne? No, to je tudi septembra 55, ne, tukaj vidite to ogromno leseno konstrukcijo, ki je bila okrog stebrov. Tukaj vidimo, da se dograjuje tudi že ta peta.
peta viadukta. Kaj so tudi neke barake čisto ob gradbišču? A tole? Ja. Seveda, ne. V teh barakah so bili delovodje, bili so nadzorniki, bili so... Bili so kovači, bili so... Treba je bilo brusiti skelet, treba je bilo brusiti majzle. Pač verjetno je bil tudi kakšen kovač, ki je kaj skoval, ne. Kakšen kolar je bil, da je voz popravil. Ne, vse te zadeve seveda je bilo treba tukaj imeti. Je bilo zraven biti. Ne, je bilo treba tukaj imeti. Vse to je bilo seveda v teh, barakah. Ne. No, gremo naprej. Tukaj le je še ena podobna slika, ne. Viadukta. Ne. No, in sicer tukaj le piše september 1856. Ne. Se upravičujem. No, tole ugasem. Če ne, če je 10 minut, če je spet javno. Tablete moram vzeti, pa ni nujno, da jih izgledam. To se pravi, september 1856, ne. Moram reči, da sem jaz tukaj dolg cajta živel v zmoti in sicer so me zavedle ravno kmetijske in rokodelske novice, ne, in sicer s tistim, kar ste slišali na začetku. Ne, ker pravijo, poslednji obok je bil dodelan 18. dne tega meseca, ne, se pravi 18. avgusta, ne, 56, če gledamo pa september, ne, kako izgleda viadukt septembra 56, ne. Bomo pa videli, da tamle naslednje še manjka, ne, ampak da so novice poročale pravilno, ne, ker je bil poslednji obok narejen. Ne? To se pravi, obok že, ne pa... Obok, ja, ne pa tudi, no, cel most. Ne, tako da tukaj sem bil malo vzmoti. No, tukaj je ena krasna fotografija iz stare postaje proti Ljubljani. Ne? Bom še malo povečal, da se bo tole malo boljši videl. Tukaj se na nekaterih teh blokih vidi tudi številke, ker vsak blok so zmerali, pa poštevičili, da so seveda vedeli, kam ga je treba postaviti. Ne. Tukaj se vidi, da je bila proga prvotno enotirna. To je bila enotirna proga, ja. No, in ker če vemo, da je potem čez nekaj časa, ne, se pravi oktober, ne, pa novice poročajo, da so opravili prvo vožnjo čez viadukt, ne, da bi sprobali, če viadukt drži, ne, oziroma da se zapeljajo do Postojne, ker so pričakovali, da pride novembra cesar, ki bo šel iz Ljubljane z vlakom v Postojno. Ne, in je bilo treba do prihoda njih veličanstev probo tako dodelati, da se bodo lahko mirno peljali. Resna vožnja. Ne, nekako tako poročajo. In tukaj se tudi lepo vidi, dejansko kakšen loko je šel. Lok je bil pa velik. Ja. V bistvu je bil na sredi bil raven. No. Na sredi bil raven. Peter? Ja? A je bil tam paviljon na umi strani? A tukaj? Ja. Ja, nekaj izgleda ne, dve. Ja. Če povečaš, je paviljon. Ja. Nekaj izgleda dve, nekaj hiš. Ne. Pa izredno zanimivo, recimo tlera, no, če smo že pri tej fotografiji, vidite, tam na zadnji se je odkopal. To se je te kopal tudi za zasipni material znotraj viadukta, ne, ker seveda, ne, stebr je bil narejen tako okrog so kamniti bloki, tem je pa not nasut material. Ne. Pa na vsake tog cajta so naredili, dost bi rekli, tlapa. Ni to čuvajnica mogoče? Ne, čuvajnice so bolj tam. Takrat ni bilo še čuvajnic te? Krati so jih gradilo. Tam male so bile samo, ni bila tušta. No, tukaj je še en posnetek, ne, tudi oktober 56, pa bom še malo povečal. Ne, boste videli, tukaj je mogoče zanimiva zadeva ta, da se vidi nazadaj narejena postaja, ne, skoraj da, tisto zraven je kolilniško poslopje, se pravi, postaja je, postaja je na sred desno, je pa kolilniško poslopje,
No, tukaj vidimo pa seveda celotno gradbišče. No, tukaj vidimo, da je oktobra 56 ograje še ni bilo. No, pa še ena podobna. No, tukajle vidite, je skozi stabre teku tudi potok Bunovništica, vidite, ki je bil skoraj da čist na nivoju. No, to je pa že malo novejša reč, bom pa to povečal. Tukaj je pa res dejansko viadukt že skoraj da narejen. To je posnetek iz začetka leta 1857, tudi fotograf Johan Bosch. Tukaj pa zdaj, če ste videli, na prejšnjih fotografijah ni bilo nobenih ljudi. Ne? To pa zato, ker takrat je bilo za fotografijo potreben izredno dolg čas ekspozicije, se pravi osvetljevanja, ne? In vse, kar se je premikalo, se na fotografiji ni videl. Ne? No, zgleda, da je Bosch zamenil fotoaparat, če rekel, ne? No, je tukaj že vidite, recimo, kako se še delajo finese, se pravi, narejen je odr, tukaj se dela ograja, vidite spodi tudi množiče ljudi, ograja je že spod narejena, samo še dva tale verjetno odbigala, ki so jih verjetno vozili sami tja, ne, tako da se bi jedno dejansko, dajmo reči, da je bil takrat, se pravi, julija 1857 praktično narejen, ko je bila otvoritev. No, tukajle, to je pa druga sarža teh fotografij Johana Boscha. No, in tukaj vidimo Borovniški viadukt, tudi nekje leta 57, bo še malo povečal. In sicer tukajle morda zanimivo boste vedeli, kako je tukaj še vedno gručasto naselje, praktično nikjer hišne. Ne, tako da, morda lahko špekuliramo, da so celo še krite s slamo, no to sicer ne bi trdil. Gospodarski objekti, ki so bili najverjetneje hiše, pa dajmo reči revnejše, morda še s slamo, novejše pa morda že z... Jaz sem sebe logično, ne? Hiše so bile postavljene do mleko čisto pod hrib, zato bom rekel, da so bile potem zraven vrtovi, sadovnaki in pol pašniki. Ne? In da je prišlo na tisto zemljo, ki se je obdelovala čim več sonca. Tako, no to je moja najljubša fotografija Borovniškega viadukta in sicer gornja etaža, kjer stojijo gospodje pred seveda potjo, skozi po prvi etaži je šla pot, po kateri se je dalo tudi po poplavah prideti iz brega v Borovnico, da račilo pa to po domače povedla na servis na pot, zato da se je dalo kaj popravljati. In tukaj dejansko vidimo, ne, koliko je višina človeka, ne, in pa koliko je na ta zadeva mogoče. Čudovita fotografija. Ja. No, in to seveda tudi prva fotografija Borovniške kotline, leta 57, Borovniški viadukt, Hiršenthal, to je pa cesta, ki gre Bežanka. Proti bregu oziroma Ljubljano. No, seveda, Borovniški viadukt ni bil edini viadukt, ki so ga takrat delali. Zraven je bil seveda tudi Jelenski viadukt. Tukaj boste videli, če boste brali Mohoriča, Slovenske železnice, tako nekako. Tam je Mohori storil napako, ker je rekel malo naprej od Borovniškega viadukta je Štempetov. Ne, to ne drži, ker je Jelenski. Ne, pa nima veze. No, ta viadukt je še vedno eden najlepših pri nas. Stoji deloma na trdi skali, deloma je pilotiran. Ne? Dolg je tam nekje 187 metrov, ne? Visok pa 28 metrov. Je bil pa seveda po drugi svetovni vojni, oziroma zdaj tudi že večkrat seveda popravljen in usposobljen za promet, ki teče zdaj po južni železnici. Ne? No, potem je bil prvi iz ljudarske smeri je bil viadukt Pako. Ja, v naši občini. Prej je bil še v Goripci je še en metr, ne? Tist, ne bi rekel, viadukt. Se ga spomniš, te bi rekel. Jaz rekel nek... Kronca. Kronca. Ne, 40-metrski viadukt Breg, danes ga ni več, bil je zaminiran konec druge svetovne vojne. Ne,
16 metrov dolg. Ostanke se še da videti, če greste po ostali progi v smeri proti Goričici, še naletite na te ostanke, na dolgozni zid pa na peto, ne, pa še neki temelji so. Je pa izredno zaraščen, tako da... No, potem edini viadukt, ki je še ostal v tisti formi, ki, kot takrat, ko so ga naredili za gradnje in možne železnice, to je viadukt Breg, oziroma mi temu zdaj rečemo Paški most. Ne? 50 metrski, približno 23 metrov visok, v izredno slabem stanju. Ne? Se pravi, je za pričakovati, ko se bodo oboki podrli, bo most padel dol. To je... Je pa seveda sanacija tega viadukta, po moje, nedosiljivo, kaj še le za občino, tudi do, za državo. Tako da, vprašanje, če se... Ja, v bistvu so največjo škodo naredili, ko so ga usposobili za cestni promet in so zasuli drenaže. Tako. Če bi drenaže ostale, ne? Ja, bi bilo verjetno bolj. Bi verjetno bilo bistveno boljš, ne? No, potem imamo še zadnji viadukt v naši občini. Ne? Je viadukt Dol, oziroma Dolski viadukt, Španomorsk, Kravemorsk, kakorkoli. Malo več kot 50 metrov dolg. Ta viadukt je bil hkrati za Boroniškim viaduktom zamenjeran 10. aprila 1941 in je bil kasneje s strani italijanskih okupatorjev izredno hitro tudi popravljeno. Se pa to praktično zelo malo menja. No, še beseda o postaji Murunica. Na tem platoju je bila zgrajena postaja, tole je glavno postajno poslopje, tukaj se gre proti Trstu, tukaj se gre proti viaduktu oziroma Ljubljani. Tole je kurirniško poslopje, tole je skladišče, tole pa ne vem, mogoče, da je stranišče. Ne? Narisane so pa tudi vodovodne cevi, se pravi za oskrbo lokomotiv in vidimo vode, da tudi postajno poslopljene. Pa tudi, kar sem rekel, da je morda stranišče, ne, iz tega sem skletil, da je morda stranišče, ki gre voda. ni pa nujno. Se mislim, da tista stavba še stoji. Možno, da. Ja, in je tudi tako narejena, da bi res lahko bilo stranišče. Tako da, ja. Se pravi, no, s prihodom železnice se seveda na tej postaji in seveda tudi okolici odprlo ogromno, odprla so se delovna mesta, ne, zaposleni na, se pravi, kot trgovni delavci, kot oskrbovalci lokomotive, ki podobno so bili večinoma domačini, uradniki na postaji pa seveda Nemci oziroma uradni jezik, ki bo takrat seveda nemščina. Vprašamo, ja, kako ste to že omenili, kaj je bilo kurilniško poslopje? Kurilniško poslopje, to je. Nekaj je bilo? Ja, tukaj noter, to je poslopje, v katerem se oskrbujejo lokomotive oziroma malo popravljajo premo, ki je spravljen za lokomotive in podobno. Če se spomnite, je Rok razlagal, ne, da lokomotive ne moreš kaj za kurblat podpelati, ne, ampak še treba bom rekel prej par ur pripravljati na to, da sploh lahko štarka. Ne. No pa tukaj je tudi narejeno obračališče za lokomotive. Okretnica. Zato, ker bo treba posebej potem proti koncu stoletja, ko je promet narastel in so bili vlaki teži, pa tudi seveda tudi kasneje, je bilo treba narežiti doprego, kar pomeni, da so vlaku od zadnji v Borovnic dodali še eno lokomotivo, ki je pomagala težke kompozicije Lind po klancu proti Verdu in Ludacu. No, znotraj ostalih objektov, ki so se pojavljali okrog, so bile čuvajnice. Tukaj vidite čuvajnico 666, to je bila prej omenjena. Poznani so tri tipi čuvajnic in sicer ta je najmanjša. Potem je srednja oblika čuvajnice, ki jo lahko vidite še na bistro, čeprav je zdaj spremenjena v stanovansko hišo. No. In pa velik tip čuvajnic je bil pa od čuvajnice 666 malo naprej proti... Vaša. Vaša, tako je, proti Bregu. No, no in danes je pač spremenjena v stanovansko hišo. Naša 666 pa bo en tak mini muzejček. Tukaj vidite, praktično je bila klet pa in prostor, da je lahko čuvaj videl.
Da je posebnost teh čuvalnic je bila, da je bilo treba od ene do druge, bilo treba videti. Ne? Ker takoj na začetku, ko je stekel promet po južni železnici, telegrafa še niso uporabljali, ne? Treba je bilo od ene do druge čuvalnice videti, da so si lahko dajali, če se je videl signale, ne? Morda tudi kakšne zvočne, če je bilo, morda kakšna mrla, pa kaj podobnega. Ne? No, kasneje seveda z prihodom telegrafa in pa kasneje naprej telefona so pa te stvari odpadle. No, tukaj ne, morda vidite, v kakšnem stanju smo, je čuvalnica bila, preden smo je mi dobro do roke, po domač povedali, no, pa kaj je potem iz tega nastalo, ovo je mreč, da sem na to nekaj ponosen. No. Eden nam je to, ker ta je še edina taka. Bila je tudi na raka, ko sem tiste mesele bi držal. Še stoji. Razpada že čist. Pa ne bo namišljena čist. Na planini je tudi ena še bila spremenjena vikend, pa tudi ne vema še stoji v slabem stanju. Ja. Tudi nisem ljudi, ki se pripravljali. No, seveda, Borovnica se je v tistem času potem zelo začela razvijati, ne, in tukaj bom samo pokazal, zemljevid, ki je izredno podoben tistvu, ki ste ga videli prej, ne? S to razliko, da ima že urisano progo. Pa da piše Franz Dorf pač Baronica. Ja, tako, no, pač to je nek vojaški zemljevid, no, ampak prav tudi tam 1857 naprej knjini, ni bilo čisto takoj za pričakovati, da se bodo seveda hiše v Borovnici, da bo kar naenkrat prišla blaginja in bogastvo. Velika večina hiš se je potem popravila tam, če greste gledati portale, ki so še na hišah, ne, obstoječih starih, ne, boste videli, da so tam portali nekje 1880, 90 in tako naprej, ali pa še celo v 1900. Ne. Se pravi, takrat so se hiše že dvigale in izboljšale, ne? Tako da ja. No, kaj vse se je potem v Borovnici še zgodilo, ne? V 1874 se je ustanovilo brano društvo, predsednik je bil Janez Bošnik, ne? In tukaj se je začela potem tista, jaz pravim temu, kar doba čitalnice, kakorkoli, nekje do leta 1900 Borovnico ponesla tudi v svet, zato ker je v Borovnici bile skos, bile so narodne zabave, bile so prireditve ob raznih crkvenih praznikih, ob zlatomašnikih in tako naprej. In vedno tudi, ko beremo časopise iz tistega časa, vedno piše, kako so Borovničani na kolodvoru slavnostno sprejeli svoje goste in tako naprej. In koliko je Borovnica znana po svoji narodni zavesti, po domoljubju, po gostoljubnosti in tako naprej. Ne. No, leta 1876 se je postavila šola. To je izredno pomembna zadeva, zato ker do takrat je bila šola nekako v Mežnariji, tukaj pride pa že za učitelja Franz Papper, ne, in takrat se začne tudi redno izobraževanje otrok. Spreminjala se je pa tudi, kot smo že rekli, podoba kraja se je pa spreminjala. Zaradi vašega prevoza lesa so se razširile žage, najbolj seveda Kobrijeva, Majeronova, Petričeva in pa Švigljeva žara na bregu. Ne, raste zaposlovanje na železnicah in seveda na domačih žarah. 1888 dobimo celo žandarmerijsko postajo, to se pravi poskrbljeno tudi za varnost prebivalstva. 1885. Tudi, ki je zdaj stara pošta, bo včasih tudi res. Tudi, ja. To je, no, tako. 1885 se ustanovi požarna bramba oziroma gasilsko društvo. Ne. 1888 dobimo brzo javno postajo, tako da se ta zadeva, se pravi, kraj se proti koncu stoletja, dajmo reči, izredno hitro razvija. Ne.
Prav, če rečemo, da se je ta razvoj začel nekje po letu 1860, ne, prav, vidimo, da je v 40-ih letih se, prav, se je to kar zelo, zelo, zelo razvilo. Leta 1901 moda tega na mestu vsi je, bila, je bil nakupitelj Griču Prtrudnik in ustanovljena rodoslovna družba, ki ni delovala ne vem koliko časa, zelo, zelo malo. 1904 se je pripravil ti v Prtu, tako takrat lahko začnemo govoriti o turizmu v naši občini, ker je tudi kakšnejši časopis je zelo poroča, se pravi o prireditvah, o pohodih v Prku in tako naprej. Ne. Pravi Prku bila izredno priljubljena izletnička točka, ne samo za Borovnico, ampak predvsem tudi za druge obiskovalce. Leta 1908 je katoliško izobraževalno društvo odprlo svoj kulturni dom, to je stara kinodvorana, in hkrati s tem se je ustanovil tudi telovadni odsekoru. No, kontra temu je seveda leta 1911 bil ustanovljen Sokol. Ne. Okrog tega je ogromno bilo napisanega oziroma časopis je poročal o tem, kako so sokoli kradli kule, pa kako so glavnem zabavne štovarije. Ne. Šola je leta 1910 postala petrazrednica, potem je bilo treba razširiti. Leta 1913 so jo začeli graditi, objavil se je razpis, na katerem se je pojavila ena izredno podobna zadeva, kot jo poznamo danes. Ne, bogat boroniški vplivnež, poslanec in tako naprej je sprosiral, da so zemljo za novo šolsko poslopje oziroma razširitev zdajšnjega. Se pravi, tole, na kateri stojimo mi, kjer smo zdaj na Majerovni kopijo. A ja, kopijo. Jaz seveda iz poslovov, da so to kupili od njega za drage pare. Ampak nekaj podobnega, kar imamo zdaj, se ni kakšnih hudih razlik. No, hkrati s tem seveda se na Boroniškem viaduktu in na Južni železnici odbija promet. Izboljšujejo se lokomotive, vlaki postajajo hitrejši, vlaki postajajo težji in seveda viadukt začne počasi malo propadati. Ne? In sicer prvotna izolacija viadukta, to se pravi tik pod železniškimi tiri, je bila narejena iz bita ilovce, če se je nasul ta železniški gramoz. Ne? In seveda s težo ta gramoz pronica prodela skozi to ilovco, ko naredi luknjo skozi pronica voda, v oboke. Ne? In takrat se je seveda zgornji ustroj viadukta že začel počasi načenjati. Hkrati je pa tudi zaradi osuševanja barja upadla tudi potalnica in hrastovi piloti, ki so bili do zdaj v vod, so pogledali na suho in začeli trohreneti, tako da je tudi viadukt sam od spodi postal nestabilen. Ne? In vse te težave so se pojavljale skozi do druge svetovne vojne. Ne. V času prve svetovne vojne so bili so čez viadukt vozili težki vojaški transporti. Ne. Za varnost je bilo pa poskrbljeno s strani črnovojnikov. Ne. Črnovojniki so bili enote, sestavljeni iz mož, ki so bili nesposobni za vojaško službo ali pa premladi ali pa kaj podobno. No, še par dogodkov v Borovnici. Julija 23 se odpre telovadnica oziroma Sokolski dom, kasneje TVD Partizan, danes piše na stavbi športno društvo. Prva okrepčevalnica v Prtu je bila odprta leta 1928. Istega leta dobimo tudi pošto oziroma telefonsko centralo. Pa dobimo leta 1930 dvakrat na dan avtobus na povezavo s Ljubljano. No, seveda vse to napredek pa propadanja viadukta ni ustalo. Ne, in najbolj je bil načet od stebra 5 do stebra 13. To se pravi, steber 5 številčeno je bilo iz ljubljanske smeri. Steber 5 je prvi oziroma prvi dvojni stebr iz ljubljanske smeri je bil 6. Se pravi, eden pred dvojnim stebrom, pa naprej skoraj do drugega dvojnega stebra je bil viadukt zelo načet, ne?
ker tam je bil raven, pa tudi tvrd proga je zaradi ovinka, da je to mali sila. Ne, tako da je, so bili tam poškodbe najviše, največje. Ne. No, leta 35 so se spet lotili sanacije zgornjega ustroja, ne. Omejili so hitrost vlakov na 10 km na uro in na, na viaduktu zvalili tirnice. Ne. In sicer zato, da niso, da niso šle, pač niso skočile ena mimo druge. Ne. Da to drži, boste videli na slikah naslednji teden, ko so viadukt zaminirali, pa bi si cela tračica dol. Kar pomeni, da je bila... Da je bila na začetku ni sori in pojke se izločili. Meril sem tudi višino potavnice, ne? Ne, in zato so skupali kot vodnjake. In sem vedel, da so vrata zaklenuti. Ja, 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 videl se je, da tako ne bo šlo več dolg, ne? In je leta 1938 inženir Max Plodič s kolegi pripravil ogled stanja, ne? In za rešitev borovniškega oziroma problema, rešitev borovniškega viadukta so predlagali. Prvo varianto je bil izgradnja novega viadukta, poleg tega, ki je že. Ne? Seveda je bilo to neizvedljivo, prvič zaradi tega, ker je bila stvar predraga, drugič pa spet bi temeljil na barjanskih tleh. Ne? Tako da kakšne hude, hudega napredka s to rešitvijo ne bi bilo. Oblast po Belogradu je predvidevala, da bi poleg viadukta oziroma viadukt podrl pa čez naredil ogromen nasip. Ne? To se pravi, bi bila borovnica zaprta, tam nasipu bi imeli ene tri rupne s kjerem, kjer bi se pela z avto proti, proti Ljubljani. Kup na jih gulak potle. Resna sanacija, se pravi, zajezit, zajezit nivo potavnice, da se dvigne in pa vse oboke seveda zamenjati, neizvedljivo praktično predrago. Ne? No in pa četrta je najboljša rešitev, ki je bila kasneje tudi sprejeta, je pa vozna proga Preserje Borovnica. No, vse skrat to se je dogajalo tam v letih 38-39, pripravljali so se načrti in seveda žal do izvedbe ni prišlo, ker je nastopila, ker je nastopila druga svetovna vojna. To bi jaz imel, hvala lepa, ker što vprašanje bi mogoče. Sem pa je zamudil. Vse boš ne bil PowerPoint. Peter, ja? A bi mogoče za konc povedal eno reč? Ja, seveda. Ker ni povezana s stroko, je pa z južno železnico. Ja. Da vem, če kdo ve, obstaja knjiga pravljic o borovnici in ja, okolici. Ja, si jo imam doma, pa jo nisem prebral. No, čakaj, no. To pa ti povejo. Ne, samo eno pravljico bom povedal, ko so delali južno železnico oziroma nasip Preserje notranje Gorice, ne? So domačini sodelovali in so vozili tisti, ki so imeli konje ali pa vole kamne na gradbišče. Ne? In potem se je Ljubljaka najdu, prpelo, naložil kamne, prpelo na gradbišče, vprašal palirja, ko so bili te nadzorniki, kamne je to stresel, pa je rekel kamne. Pa pele Ljubljaka to lepo tamle, a ne? In tamle ne bi stresel, pa pogleda, če ga kdo vidi, pa ga noben ni gledal, pa je pelo naprej. S tem, da je takrat dobil plačano, ne? Že takrat plačvali so na roke. Pele do drugega palirja, kamne strese tamle, pele naprej, pogleda nazaj, ga ne vidijo, pele naprej. In je tist kamne trikrat prodal, pele nazaj, ko nalom. Dobro se je bago, ne? Kakšno vprašanje? Potem pa so me napravljali.